Ko poslušamo razne ansamble, tako avsnikovo kot sladko glasbo, hitro ugotovimo, da harmonikar izvaja posebno ponavljajoče se tone. Temu lahko rečemo tresenje, spremljava ali kaj tretjega. Tako za polko kot za valček uporabimo iste prijeme, razlika je le v dolžini teh prijemov. Če začnemo z valčkom, je vsa poanta v tem, da so vsi prijemi enako dolgi, se pravi, recimo za S-dur srednjo vrsto, bi izgledalo tako. In seveda z normalno hitrostjo. Pri polki je pa skoraj isto, samo da tretji prijem je malo daljši, se pravi. Tempo. Seveda, nek občutek, ki moramo imeti pri tem in se odločiti za pravo dolžino tonov. Lahko bolj kratko igramo ali bolj dolgo. Možno je, da tudi pri polki uporabimo isti princip kot pri valčku, torej, da so vsi toni enako dolgi. Samo problem lahko nastane pri večji hitrosti, ko pač ne zmoremo več za povrstjo vsakih tonov tako igrati. Počas bi izgledal. Enostavno pri veliki hitrosti več ne gre drugače. Če še enkrat pogledamo različne ansamble, ugotovimo, da imajo pravzaprav različne sloge spremljanja pesmi. Nekateri harmonikarji več čas igrajo samo melodijo poleg petja, drugi več čas tresejo, tretji, verjetno najbolj pogosti, pa uporablja kombinacijo obojega. Potem pa so še četrti, ki imajo še neke dodatne vložke zraven, ki se lepo podajo k melodiji. Dober primer se mi zdi igranje harmonikarja pri ansamblu Gadi. Sedaj vemo, kako poteka tresenje. Sedaj pa si poglejmo, kakšni so ti prijemi. Če pogledamo spodnjo vrsto, imamo navadni B akord sestavljen iz treh tonov. In basi na ven v S vrsti in na ven As vrsta in na ven. V tem primeru cis, recimo temu navidezna četrta. Potem pa lahko igramo tudi F, čeprav ga ni tukaj v tej harmoniki te uglasitve. In če hočemo igrati F na ven, bi bil to. Potem pa najdemo tudi C, seveda rabite že nekaj pol tonov. In na ven. Pa mol. Kaj pa torej pomeni ven in notri? Če najprej pogledamo še enkrat za notri as. Ko zaigramo na ven akord, v tem primeru v as duro, zgornja vrsta ven, je to pravzaprav že S7. In lahko bi v teoriji igrali tudi kar S na notri. Bas je isti. Slišite? Ampak nekak lepše zveni ta S7, zato ga igramo kar tukaj. Glede na to, da je bas za S na notri in As na ven, isti, lahko S na notri spremljamo tudi na ven. Se pravi na mes. Igramo tukaj. To je, če rabimo pač zamenjati stran meha. Ker pa nimamo as basov, ki so na notri tudi na ven, moramo igrati samo na notri. Seveda, sam prijem je tudi na ven, ampak brez basov. Enako velja tudi za cis.
z base ga igramo na ven, brez baso je pa tudi na notri tukaj. Kar se tiče S vrste, lahko igramo oboje, notri in ven. Ven. Tole, kar je prvotno na ven. Gremo sedaj na notri in pridemo v B base. Ker S na ven je v bistvu B oziroma B7. Potem pa imamo še B. Oziroma bolj pravilno. Na ven jih najdemo tukaj. Kar se tiče B na ven, ga notri ne moramo igrati, ker ta polton imamo samo na ven. Razen, če imate seveda dodatni polton. Tako, sedaj poznamo osnove spremljanja in povezave med vrstami. Sedaj pa si poglejmo še možne nadgradnje. Te nadgradnje so take, da najprej preprosto samo gremo po isti vrsti malo više, malo niže, saj so to ni isti. Recimo S vrsta. Lahko brez problema spremljamo tudi en ton više, oziroma eno tipko više. Ali pa. In potem smo spet samo oktavo više od začetne. To velja v vseh vrstah, lahko gremo dol gor, ni problema. Kar se tiče na ven, če oktavo primamo prvega tona, lahko potem preprosto igramo. In še razne druge kombinacije. Potem pa vmes lahko tudi malce spremenimo akord, seveda čist povsod ne paše, ampak dostkrat pa recimo na mes primamo ali pa oziroma. Potem nekateri ansambli dostikrat spremljavo sledijo melodiji. Dober primer je, če Vinček govori. Da v bistvu tresamo in igramo melodijo. Tukaj pač rabimo občutek in neko domišljijo.